Ja, vem, za en dopust in sicer gremo v Sarajevo na filmski festival s svojim kolegom, ki je že ful dolg časa. Tako da mi bo po mojem ful dobro, ker ono vse pozna, jaz pa še nikoli nisem bila v Sarajevu, kaj šele na filmskem festivalu tam in v bistvu se ful veselim. Sigurno čevlji z visoko peto. Ja, bom, ampak veš, da jih bom tudi v Sarajevo vzela, zato ker so kakšni bazeni in jaz se ful rada kupam in ful rada plavam, tako da kopalke so pri meni itak že tako tako obvezna oprema, ker jaz dosti tudi nam s modrca nosa kopalke. Ja, jaz imam kar te bikinke, no. Bikinke od zgor, mislim, te dvodelne, čeprav leto sem pa ful opazila tudi enodelne, pa s kakšnim ful odprtim takim izrezom je pa tudi ful všeč. Ja, jaz se mažem, pa v bistvu med 12 in 3 uro mene sonce ne vidi, tako na plaži ne vidi, da bi se jaz zdaj cvrla, ne. Grem raj na kakšen šejk ali pa kavo. Hlačke kratke, ful jih rada nosim to poletje, se pravim visoke pete, sigurno. Moj džeki za bolj hladne dni kavbojski, kusna kita, sigurno. Pa še enega, ne, mamo. Pa kopalke. Ful so mi hud modni dodatek, sam jaz ga ne nosim. Zato, ker se po mojo, če bi enega primernega našla, bi mi lahko pasal, sam, ne vem, neki me ne potegne. Tako da, ampak jih pa rada vidim na drugih ljudeh. Zgolj tistega najnujnejšega, čeprav mi ne rata vedno, ampak se pa mi kolegi vedno čudijo, ko imam s sabo, zato ker ne maram ful velik stvari s sabo. Se že znam, toliko potujem, da se že znam zorganizirati, da vem, kaj ne bom nosila na potovanju. Ja, meni za na plažo definitivno japanke, pa če ga bom šla žurat ali pa če bom šla pač se kopat, bom imela na plaži japanke. Če bom šla pa v mesto, da bom nekje na takem kraju, kjer bom v mestu, bom pa imela visoke pete, ne. Za plažo pa vedno japanke ali pa bosa. Jaz ga ne bi, zdaj, ne, ni potrebno. Po mojo, tist, kar vidiš v dosegu oči, je že z razlogom, da vidiš v dosegu oči, tist, kar pa ne, boš pa že mogoče pol ali pa tudi neče.